Dobro jutro vam voščim. Ali vam je kaj do smeha? No, če vam je, ste na pravem videu, ker danes si bomo pogledali seveda jogo smeha. Kaj je joga smeha? To je folk, ki se kar smeje v prazno sam sebi, da bi se zaradi tega počutil bolj srečen. In seveda zdraven izpad vzrev za norišnico. Ja, folk je to posnel, pogledal in rekel, evo super, točno tako hočem, da me svet vidi. Ampak gremo lepo po vrsti. Kaj je osnovni princip delovanja joge smeha? Tudi če nam zjutraj ali bi v bilo kateri situaciji ni do smeha, lahko z igranim smehom sami sebe spravimo veliko boljše razpoložene, saj kaj prej ko slej prasnemo v tisti iskreni, igrivi smeh. Torej, če prav razumem, osnovni princip delovanja pri jogi smeha je enak kot pri influencerjih. Torej, fake it till you make it. Mogoče te pa ta igrani smeh, če ne drugo, vse nauči malo boljše igrat. Al pa ne. Meni, moram priznati, je to najtežja vaja, ki jo delam vsako jutro, saj se po njej počutim veliko bolje, vendar samega sebe spraviti v smeh je ena najtežjih stvari. Zanimivo, da je tako težko spraviti samo sebe v smeh, ker jaz sem se i takoj smejal. Samo drugače, kaj je res tako težko spraviti samega sebe v smeh? Ne vem, jaz se dosti krat smejem stvarem, ki se jih spomnim. Je možno, da ta folk, ki to dela, je samo brez domišljije in brez smisla za humor? Ker po pravici povedano, če se ne znaš nasmejati drugače, kot da se smeješ na silo, brez nečesa definitivno si. In verjemite mi, da boste učinke, te blagodejne učinke tega smeha čutili skozi ves dan, tako na počutju, kot na vašem zdravju in seveda tudi na medsebojnih odnosih. Bolj kot na zdravje me skrbijo učinki te joge na mentalno zdravje. Ho, ho, ha, ha, ho, ho, ha, ha. Oziroma na to, kako ga bojo drugi dojeli. Zato vam bom zdaj pokazala nekaj vaj za zjutraj, ki vas bojo zagotovo spravile v tisto dobro, pozitivno razpoloženje in vas pripravile za novi dan. Ajde pa da vidimo te vaje za zjutraj. Prva vaja se imenuje igrani smeh. Predstavljali si bomo, da smo igralci, da smo na odru in da moramo odigrati eno smejočo vlogo. Aha, igramo smeh. To je verjetno fora, da izpadeš čim bolj naravno in neprisiljeno. Okej, izgleda ne. Brez zamere, ampak sem videl boljšo igro v ljubezni po domače. Kaj pa ostale vaje? Delali bomo. Ha, ho, hi, he. In hu? Na to smo pa kar malo pozabljali, kaj? Kot da sove niso ljudje. Ne vem, če je to na ključi, ampak te vaje res malo zgledajo, kot da so si jih zmislili jozo. A, E, I, O. A meni se bo spipalo. Ampak če komu samo smejanje ni dovolj, brez skrbi, zdaj bojo vključi še malo fizične aktivnosti. To bomo zdaj uporabili roke in bomo delali ho, ho, ha, ha. Ho, ho, ha, ha. Ja, ko bomo delali ho, ho, ha, ha, bomo zdraven še nekaj delali z rokami. In pri tem ponašali, kako skušamo potlačiti naše občutke sramu pri teh vajah. Ho, ho, ha, ha, ho, ho, ha, ha. S tem, da bomo zelo igrivi in mehki, igrali se bomo sami seboj. Zanimivo, ker jaz ponavadi nisem lih mehe, ko se igram zjutraj samim sabo. Vsaj zvoki so podobni. No, ampak kaj bo ta ho ho ha ha res dovolj, da se začnemo iskreno smejati? Včasih pa tudi s tem ho ho ha ha ne gre. Jaz se pomagam s prašičim zvokom. Kako prosim? S prašičim zvokom. To ne more biti dejansko to, kar zveni, da je, ne? Valjda noben ne bi kar začel oponašati prašiča za brez veze in se potem temu še smejal. In to zgleda takole. Ne me fuk. Jaz
Jaz več ne vem. Sem mislil, da je meni vseeno, kako me drugi ljudje vidijo, ampak to je pa že res svetovni rekord. Mislim, sej bravo za pogum po eni strani, ampak res samo po eni. Moram reči, da sama sebi postanem blazno smešna, se si predstavljam, kako zgleda. Moram reči, da si kar pravilno predstavljaš. Sedaj vidite, nam je že malce lažje se smejati. Čeprav, za prvič verjamem, da se počutite nekoliko čudni. Samo, če niste bliž od štarta totalno fuknjeni. Potem se najbrž niste še počutili tako domače v lajfu. Ampak, če boste ponavljali te vaje, vsaj minimalno 21 dni vam bodo prišle v vaše telo. Navadili se boste... Že po samo 21 dneh se navadiš delati čudne zvoke in vaje. Me zanima, po kolikem času se navadiš še na poglede folka. No, ampak nadaljujmo z vajami. In sedaj gremo na našo zadnjo vajo, ki se imenuje hrošček. Predstavljali si bomo, da smo en ogromen hrošč, ki se je vlegel ali padel na hrbet in se nikako ne more postaviti in obrniti na svoje noge. Torej, Kafka. Ta vaja je v praksi nekakšna upodobitev zgodbe Preobrazba, ki je metafora za krizo eksistence. Ironično, da ljudje ne vede uprizarjajo roman, ki je metafora za nekaj, kar jih je do joge smeha verjetno pripeljalo. Kot da bi pri aerobiki imeli vajo jemo torto. Dajmo punce, gremo vse, jemo torto! Amnjamnjamnjam, jemo torto vse! In če kdo misli, da je ta povezava s Kafko malo povlečena iz riti, prosim, poglejte to naslednje vajo in mi rečte, da ne zgleda kot nekdo, ki doživlja živčni zlom. Ajde, dejte, čakam. In če boste te vaje ponavljali vsaj 21 dni zapored, verjemite mi, da vam bojo prišle v navado. V navado ti pridejo. Z malo sreče do te mere, da se med dnevom kar začneš smejati za brez veze čisto samo od sebe. Kot vsi uravnovešeni ljudje. In doživeli oziroma občutili boste blagodejne učinke tako na počutje, kot na medsebojnih odnosih in na celotno vaše življenje. Če bi je živel z nekom, ki se začne vsako jutro smejati ko budala za brez veze, ne vem, če bi to res blagodejno vplivalo na naše medsebojne odnose. Hej, ne vem, glej, vsakemu svoje. In verjemite, prvi dan boste sami sebe gledali čudno, in gledali vas bojo čudno tudi vaši svojci. Ma ne! Drugi, tretji dan se bodo morda že pridružili. Ja, ali pa odselili. V vsakem primeru vi se lahko smejete dalje. No, ampak veste, kaj je najboljši del pri jogi smeha? Dejansko deluje. Ja, dejansko zadeva deluje, da se počutiš boljše, kljub temu, da se smeješ v prazno kot totalen idiot. Oziroma, kot ta teta razloži? Naše telo namreč ne loči med iskrenim in narejenim smehom. In to je zgleda res. Naše telo je kot mož neke razočarane gospodinje, ne loči med iskrenim in zaigranim. Mislim, malo je tragično, koliko je naše telo glupo, da ga lahko tako enostavno nategnemo, da smo srečni. Še v srednji šoli smo vsi vedli, da oni, ki najbolj razlaga, kako je fukal, je v resnici najbolj daleč od tega, da bi res. Ampak naše telo očitno ne premore niti toliko zdrave pameti, kot en povprečen srednješolec. Ne vem, jaz iskreno ne vem, kaj si mislite o tej jogi smeha. Ker definitivno izpadeš, kot da se par koleščkov vrti v napačno smer medtem, ko to delaš. Ampak če deluje, pol, kdo je tu res fuknjen? Mi, ki se smejemo njim, ali oni, ki se smejejo sami sebi? Kar zanimivo, da to vprašanje nima bolj očitnega odgovora. Po drugi strani pa okej, lahko se smeješ na silo, bo delovalo, ampak kaj je res tako težko najti nekaj, kar te bo iskreno nasmejalo v življenju? Se imaš stand-up, nadaljevanke, YouTube komike... Res ni drugega načina kot to, da se siliš. Sploh pri tem delu sem se malo zamislil. Najbolj pomembna stvar, da dosežete blagodejne učinke na vaše telo in počutje je, da se skupaj smejete 10 do 15 minut v enem kosu. Ker tam 10 do 15 minut je točno toliko, kot ponovadi trajajo moji videi. Če je smeh res dober za zdravje, pol očitno jaz nimam YouTube kanala, ampak fucking zasebno ordinacijo. Fuck, še premalo vam računam za članstvo. Tako da ne vem, zgleda je res problem v temu, da ta folk pač nima smisla za humor. Mislim, nekako mi deluje, kot da so za to reč najbolj zainteresirane ženske zrelih let. In...
In brez zamere, če kakšna to gleda, dvomim, ampak v poprečju bi rekel, da je to demografika z najmanj smisla za humor. In mogoče se morajo pol zato zatekati k takim rešitvam. One dobijo svojo dozo smeha, tako da se doma smejejo same sebi z jogo smeha, njihovi moži pa jo dobijo v gostilni, tako da se s kolegi smejejo njim. Pa tudi se nočem zdaj izpast, tako da sem ful proti temu, da folk to počne, ampak morate priznati, da izpade malo kot neka komična masturbacija. Pač, nekaj kar počneš, ko ne uspeš priti do ta prave zadeve in pol to skušaš doseči doma na samem. In upaš, da te noben ne zaloti. Pa mogoče mi tudi ni všeč, ker sem jaz komik. Teoretično. In se moram načeloma potruditi, da ljudi spravim v smeh. Medtem ko te ženske rečejo 3-4 zdaj in se že hihitajo ko blesove. Mislim, ni fair. Kaj če se to razpasi in folk ne bo več rabu mene, da jih nasmejem, ampak se bojo kar sami. Alo ženska, ti se igraš z mojimi dohodki. Kako bi bilo tebi všeč, da jaz začnem govoriti okoli? Ej folk, ne rabite več joge smeha za se smijati kar za brez veze, ampak lahko kadite mamile. A? Zdaj se pa nasmeješ več toliko. Ja, se mi je kar zdelo. In to je bilo to za ta video. Dragi moji, upam, da ste se nasmejali vsaj toliko, kot sem se jaz. Če ste se, lajkajte ta video in se obvezno naročite na moj kanal. Če bi se pa še malo smijali, večina vas še ni pogledala predstave Slaba družba, ki sem jo sproduciral decembra. Je na mojemu kanalu kot video samo za člane, je dolga več kot uro in jo dobite za samo 3 evre. Ja, vam pravim, da računam premalo. Ajde, folk, čau.